Zdaj pa po špansko poveda ni nič na naših cestah. En las calles, todo bien. Todo bien. Vse je bien. No se pasa nada. Grazie, grazie. Todo normal. Todo normalo, sì. Grazie. Normal. Ali, ciao. VIP voditelj na Radio Robin. In enkrat si omenila, da te, recimo, ko sva že mamo omenila, da te na njo spomni ena jed, ena sladica. Zalebijo. Rižev narastek. Rižev narastek. Ja. Tok imam dober recept od nje, ki smo ga vedno skupaj delali. In je res, res dober. Ne boš verjela, jaz sem danes o 5 zjutraj vstal in sem ti naredil rižev narastek. Ne, lej to. Ej, jaz sem dobila kurjo polt. Sicer ne vem, če je recept tako kot tvoje mame in tvoj, je moj recept. Jaz se tudi opravičujem našim poslušalcem. In gledalcem tudi. In gledalcem, ker bova danes imela mičkano polna usta. Tako da, evo. Mi usti se res drugačno ni lepo govoriti. Ni lepo govoriti, ne, ampak... Lej, moram ga probati, le, čakaj. Moraš ga probati, evo, tako. A bo dober? Ej, odličen je. In veš kaj, tole si me pa zdala res presenetil. Enkrat si mi govorila, ne, sej mogoče si nisem prav zapomnil, ne, da si ljubiteljica španščine in da veliko stvari napišeš v španščini, pol pa jih prevedeš v slovenščino. A sem jaz to prav razumel? Ja. A res? Ja. No, evo, jaz imam zate en mini izziv, ne? Okay. Refrene tvojih komadov sem prevedel v španščino, ti pa boš povedala, za katero komad gre. Ok. Evo, to je prvi refren. Cuando te despiertas, todo brilla. El sol naciente ilumina el día. Katera? Pero eso no es suficiente. Bravo! Na tem, ko sem preve... Ja, Google Translate. Google Translate, ampak lej. V osnovi štekaš, zakaj gre takoj, ne? Ok, super. Greba zdaj še naslednjo. ¿Pero te duele que me recogí y se mantuvo firme sobre sus pies? Ópalo, ópalo, me gustaría volver porque estaba la única Nina. Nina, Nina. Nina, Nina. Veš kaj mi pomaga? Ópala, ópala. Ópalo. Ena prelomnica, verjetno je bila bitka talentov, ne? Ja. Kamor se pa nisi sploh sama prijavila, a sploh, če sem prav razumel, nisi hotla niti iti na začetku, ne? Ja, res je. Jaz sem vedno pač rada pela. In to so tudi vedele moje prijateljce, moja družina, seveda, ne vsi tisti, ki so me mogli poslušati. Uh-huh. In potem so dobili idejo, ja, da bi me prijavili, v bistvu moje prijateljce so dobile to idejo. Noče tega tekmovanja je bil seveda Mario Galunič. Mario, kako se ti spominjaš Nine Pušlar oziroma kako se spominjaš oziroma spremljaš njeno kariero? Ja, jaz sem zelo, zelo vesel, da imam neke opravka pri njeni karieri, čeprav sem roko na srce prepričan, da bi Nini uspelo, tudi če ne bi bilo bitke talentov in oddaje Spet doma in mene in televizije Slovenija. Ampak hvala Bogu so stvari tekle v našem studiu. Mislim, da je bila Nina pri nas na audiciji jeseni leta 2004. Ne bom nikoli pozabil, bil sem tudi sam na tej audiciji, ko je ona prišla v velik prazen studio, za klavirjem je bil Boštjan Grabnar in morala nekaj odpeti od ponujenih pesmi, ona je to naredila seveda tako nepozabno. Potem je šla ven iz studija, mi nismo dajali odgovorov takoj vsem, ki so prišli in mi smo dobesedno ustavili audicijo, ker smo bili prav v enem takem pozitivnem šoku, kakšen talent je prišel k nam in nepozabna je bila že tako ob prvem vtisu in potem je to šlo naprej in evo, Nina je zdaj številka ena tudi v mojem srcu, jaz se rad poslušam, spremljam vse, kar počne, sem zelo vesel, da gre njena karijera samo še navzgor. Kaj pa jih sporočaš takole v nadaljevanju karijere? Nini smo priklicali solzice. Jo, resaj, to me pa zdaj čist ganer. No, Mario, kaj praviš, kaj sporočaš? Ja, jaz si želim vse naj. Vem, da v show biznisu ni lahko ostati na vrhu in biti zmeraj med najboljšimi in imeti zmeraj tako širok rok občudovalcev in da je to naporno, tako fizično kot psihično. Zato ji želim, da zdrži, da je obkrožena s pravimi ljudmi, ki naredijo veliko namesto nje, da je lahko ona potem srcem na odru s svojim res angelskim glasom in eden od njenih občudovalcev bom zagotovo zmeraj ostal tudi jaz. Nina. Ja, Mario, zna tako to lepo povedati, da me čist ganu, oziroma ste me vi, ker sem se res spomnila svojih začetkov pa bitke talentov. Ne bodiš ti, ki povej, no. Mario bo zdaj povedal, kater komad ti je najljubši od Nine Pušlar. Povej nam hitro.
sam to, v tega pa zdaj kar veliko. Veliko, ja. Teda je, najbolj v spominu mi je skladba Ni ona, ker je bila to prva skladba, ki jo je zapela in s to skladbo se je veliko tvegalo, takrat nišče ne vedel, ali bo to skladba, ki bo ljudem všeč, ali se bo prijela, ali je to prava skladba za začetek njene kariere, pa spot smo snemali tam v Luki Koper, se spomnim, tako da ne vem, težko bi se odločil, za katero skladbo, da mi je številka ena, ampak recimo, da je to Ni ona, ker je bila prva, ne pomeni pa, da je to tudi najboljša, seveda. Super, super se je odločil. Tako. Pulje imam rada, ker še dolg časa tudi nisem se slišala z Marijem, mislim, tako bi bih spol govorila o tem, ne, se se vidimo kdaj, ampak ko on to res tako lepo pove. Pove zelo lepo. In te spomini tako se obudijo, ne, ker pač starejši, ko si, pač še bolj močno to čutiš, ali pa imaš še eno večje spoštovanje do vsega, ne, kar se ti v življenju zgodilo. Odlično. Da, Nina Pušlar in Ni ona na Robinu. VIP voditelj vsako sredo popoldan na Radiu Robin.